Dobro večer vam želim vsem zbranim danes tukaj v hotelu Union. Ura je že čez 7 in je torej čas, da si znova postrežemo z novo skodelico znanosti. Moje ime je Maja Ratej in nocoj bom moderirala tale pogovor oziroma bolj kot ne predavanje, v katerem se lotevamo zelo aktualnega, precej vročega področja, to pa je baterij in pa baterijskih sistemov, ki veljajo za neke vrste ključen člen na področju napredka električnih vozil. Kot vemo, je to vsekakor zelo vroča tema na področju tehnologije in tudi med samimi baterijskimi sistemi uprav v tem obdobju nekako velja precej zaostrena tekma, neke vrste revolucija, pravijo nekateri. Ampak o tem nam bo več povedal naš nocojšnji gost, to pa je docent dr. Robert Dominko, raziskovalec na Kemijskem inštitutu, ki se je nedavno podpisal pod zelo odmevno objavo v reviji Science. Pravzaprav jim je to uspelo kot prvim raziskovalcem z Kemijskega inštituta. Tako da ga lepo pozdravimo z aplavzom v naši sredi. Dr. Dominko, lepo pozdravljam. Ja, čisto takole imam po navadi na začetku navado, da tele naše predavatelje predstavimo malce bolj človeški luči. Dr. Dominko, kar marsikdo bi vam zavidal vaše delo, ko pravijo, da velja za področje baterij, baterijskih sistemov, dela na področju električnih vozil za revolucionarno. Tudi vi čutite to razburljivost tega dela? Ja, glede zavidanja, ne vsakdo vpraša moje ženo, ovo pa vedo, kako je zavidanja vredno to delo. Ne? Seveda ne. Pač vsakega raziskovalca to vleče. Ko te povleče enkrat noter, ko te povlečejo v bistvu misli v ta sistem, je težko končati in tukaj je pa napredek. Vi ste sicer raziskovalec, rojeni v Hrastniku, zdaj živite v Dolu pri Ljubljani. Zanimivo je, da ste najprej želeli postati biolog, potem ste se nekega lepega dne odločili, da bi vendar ne morda poskusili v farmaciji, potem pa je nek čist arbitraren razlog pogojeval to, da ste zašli v kemijo in da ste danes tu, kjer ste. Ja, mogoče pa kar začnemo z tole baterijo, ki je bila izdelana že za jugoslovansko vojsko. Se pravi, tale baterija je nekje stara 30 let in še vedno deluje. Ne? Bilo je narejena v našem laboratoriju. Zakaj sem pa jaz se odločil za kemijo in ne za farmacijo, je pa ravno razlog vojska, jugoslovanska vojska. Namreč nisem hotel zadnje poletje pred vojsko zapraviti za učenje, za sprejemne izpite in sem rekel, vse kemija je tudi v redu. Pa je bila potem in vas je potem pripeljala tako daleč. Sicer kot znanstvenik veljate za precej rezerviranega človeka, pravite, da ste dokaj konzervativen, da raje kot da bi prodorno in brez glavo šli nekam, se držite malce bolj konzervativno nazaj. Obenem pa ste mi zadnjič, ko sem se pogovarjala takole neformalno, kar rekli, da se vas da tudi na zunaj prepoznati kot znanstvenika, da se radi kdaj pa kdaj tudi malce zgubite. Ja, to je, mislim, da je to čist tipično za vsakega pravega znanstvenika, da vsake toliko časa otavaš v svoje misli in se prepustiš problemom, ki so ti ostali iz laboratorija tisti dan ali pa v tistem obdobju, ko delaš. Kaj pa je sicer vaš moto? Morda imate kakšnega? Moto je več. Ne? Mogoče danes, ko vidim tle dosti mladih, je ta prav moto učenje, je tisto pravo in učimo se celo življenje. Nikoli nisi dovolj pameten, da ne bi mogel biti še bolj in da ne bi mogel več znati in boljše delati in več narediti. Ja, to je kar morda aplavz, no, za takle moto, upam, da si ga tudi vi jemljete na znanje. Ja, izhajati torej, tu bi jaz kot filozofinja najverjetneje potegnila kakšno sporednico s Sokratom, ne? Tudi on je rekel, vem, da nič ne vem, drugi pa še tega ne vedo, oziroma najbolj modro se je ves čas učiti v življenju. In ko smo že ravno pri Sokratu oziroma pri zgodovini, dejva kar začeti tole vaše predavanje. Če pravilno slutim, ga začenjate tudi vi nekje v zgodovini. Ja, hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj. Me veseli, da smo se zbrali v tako prijetni družbi. Upam, da v naslednjih 45 minutah bom zadovoljil vaše apetite po znanju, po želji spoznavati nekaj, kar vas čaka, kar predvsem mlade znotraj te kavarne čaka, saj prihodnost je električna. Ampak elektriko, baterije nekako poznajo že izpred 2000 let pred našim štetjem. Takrat so nekje okolici Bagdada, ko so izkopavali te stare umetnine, našli lončen
lončeno posodo, ki je imela noter bakren cilindar in v ta bakren cilindar je bila potopljena še v bistvu železna palica. In predvidevajo, da je noter bil tudi nalit grozni sok, verjetno neko skisano vino, ki je dajalo kot elektrolit in ta baterija ima nekje napetost dobrega volta. Ne? Zakaj so jo uporabljali, nihče ne ve, verjetno za kakaj spiritualne namene, ampak to je nekako prva dokumentacija o bateriji. Če gremo naprej o baterijah, ne moramo nikakor mimo gospoda Galvanija in njegovih poskusov z žabami. On je takrat mislil, da je iznašel živalsko elektriko, praktično je pa iznašel galvanske člene. Lepo je dokazal, da če uporabimo dve različne kovine, da se žaba, v bistvu žabi kraki začno premikati. On je to takrat imenoval živalska elektrika. Danes vemo, da je praktično zaradi pulzov, ki jih praktično zaradi razlike napetosti med dvema kovinama pride do teh pulzov. No, to njegovo delo pa je veliko bolj razumel Alessandro Volta in Alessandro Volta je pravzaprav oče sodobnih baterij, oče, ki je, mislim, gospod, ki je prvi sestavil delujočo baterijo. Na sliki vidite v bistvu cinkove in srebrne plošče, ki so bile razdeljene z tekočino, mislim, z tkanino, ki je bila pomočena v tekočino, se pravi, imamo katodo, imamo pozitivno elektrodo, negativno elektrodo in separator z elektrolitskim slojem. In še vedno danes je to čisti standardni tip baterije. Vedno imamo pozitivno elektrodo, negativno elektrodo, ki so med seboj lepo razdeljene, elektronsko separirane, se pravi, da ne pride do nekih kratkih stikov in jonski kontakt preko elektrolita. Kako bi nam v bistvu čisto kot laikom razložili, kaj pravzaprav je baterija, ne? To stvar, ki jo držite v rokah, pa tista, ki smo jo videli tam pri Bagdadu, torej tisočletja nazaj, kaj je pravzaprav funkcija, osnovna funkcija baterije, najbolj osnovna definicija tega? Osnovna funkcija baterije je, vemo vsi, da brez baterije danes ne moremo. V bistvu, kako pa deluje, je pa čisto enostavni princip, ki ga je Galvani pokazal na žabah, na nesrečnih žabah. Moramo imeti dve različne kovine, ki imajo dva različna elektrokemijska potencijala, dva različna redoks potencijala in ko jih sklenemo s krogotokom, se pravi, da omogočimo kroženje elektronov po zunaj, po žici in vmes damo neko tkanino ali pa nekaj prevodno, jonsko prevodnega, dobimo v bistvu neko napetost in s tem steče električni tok. Ampak zgodovina baterije je še veliko bolj bogata. Vsi poznate navadne primarne baterije za enkratno uporabo. Nekaterim starejšim v to občinstvo se verjetno še spomnite, da smo jih včasih morali celo shranjevati v hladilniku, da smo jih morali ven iz svojih walkmanov dajati, ker so drugače lahko stekle čez noč. No in to je pravzaprav bil Leclanché tip baterije, ki datira tam nekje v prvo polovico 19. stoletja. Se pravi, ta baterija je služila v veliki meri zadnjih 150, skoraj že 200 let svoj namen. In kot zanimivost naj povem, da se še vedno danes proizvaja nedaleč iz Ljubljane tovarna Zmaj, sedaj nek sestavni del Iskra konzorcija, še vedno dela baterije za specialne namene. Prvi akumulator pa je potem datira v leto 1959 francoski raziskovalec Gaston Planté. Je praktično razumel, takrat se je že vedlo, kako baterije delujejo in on je razumel, je testiral različne elemente in iznašel, da če en del svinca oksidira, dobi svinčev oksid in če sedaj to vse skupaj da skupaj s svincem, svinec in svinčev oksid v žvepleno kislino dobi akumulator tam nekje 1,8 volta napetosti. No in kot zanimivost, to je v bistvu akumulator, ki je danes največkrat v uporabi. Se pravi, ne predstavljate si brez življenja brez tega akumulatorja. Vsak avto se užge na ta akumulator, pa večina. No. Telekomunikacije, backup sistemi, veliko uporabe. Je recimo, da tudi v tem prostoru so naši mobilniki tudi iz tega? Ne. To tisti, ki se spomnite prvih mobilnikov, je bila res mobilnik neka velika kišta, potem si imel pa še en kufr zraven, kjer si je bilo potrebno prenašati baterijo, no in to je v bistvu svinčev akumulator.
Je pa prisoten v nekaterih mobilnih napravah, mogoče kakih skuterčkih, malce za kratke razdalje bolj počasnih. Prisoten je tudi, ja, predvsem v skuterčkih, pa verjetno mislim, da tudi nekih kitajskih avtomobilih na elektriko. No. Pa so tovrstni akumulatori, plantejevi, poganjali tudi tiste prve električne avtomobile? Ja, seveda, to je tisto, kar bilo na voljo. Ne. To kot zanimivost, no, ko smo se ravno stavila na te točki, mogoče kdo ve v publiki, da prvi avto, ki je peljal več kot 100 km na uro, je bil prav električni avto leta 1900. Ne. Takrat je še Mercedes-Benz pa Ford sta še v bistvu poganjala se z nekimi napolparnimi avtomobili iz lekarne do lekarne in tam kupovala bencin, da sta lahko prišla naprej. Ja, moram povedati, da se z doktorjem Dominkom poznava nekaj mesecev, kajti pred kratkim ste sodelovali v naši oddaji Frekvenca X in takrat sem jaz kot popoln laik prvič začela spoznavati baterijske sisteme in sem se tudi poglobila v te električne avtomobile in sem bila popolnoma presenečena, res nisem vedela, da so dejansko električni avtomobili bili že kar na pohodu iz 19. v 20. stoletje in da so celo v določenih mestih prevladovali, v Londonu so imeli celo taksije, električne avtomobile, ki so jih poimenovali kolibri in da takrat je bilo kar 50-50 bi lahko rekli, katera vozila bodo zmagala. Zelo nekaj časa, ne vem, zdaj ne spomnim se natančne letnice, ampak je pred začetkom 20. stoletja, par let pred začetkom 20. stoletja, je bilo več električnih avtomobilov na svetu kot avtomobilo na notranje izgorevanje. Ampak potem je prišel Ford in vse skupaj je šlo, kamor je pač šlo. Ok, greva kar naprej. No, sedaj pa v bistvu kar preskočimo en del zgodovine. V tej zgodovini mogoče samo na hitrico, mogoče se kdo spomne akumulatorje s spominskim efektom. To je nikel-kadmijev akumulator, ki je sedaj vsaj v Evropski uniji prepovedan zaradi toksičnosti. No, ta je bil pač začeli so ga uporabljati nekje v začetku 20. stoletja, potem pa ne smem še pozabiti nikel metal hidridni akumulator, to je pa akumulator, ki je začel dobo mobilnih naprav, se pravi v vseh mobilnih aparatih, telefonih, kamerah, na začetku so bili nikel metal hidridni akumulatori in tudi akumulator, ki je največkrat uporabljen v hibridnih vozilih. Ne. To je kot zanimivost, ker to je uporabljen v Toyota Prius in Toyota Prius je najbolj prodajen avto. Ampak pojdimo na četrt stoletja litij-ionskega akumulatorja. Letos je ravno četrt stoletja, odkar smo samostojni, ampak takrat je tudi na drugi strani planeta Sony poslal na tržišče litij-ionske akumulatorje v velikosti 18650. To so v bistvu tipične celice, kjer imajo primer 18 mm in so velike 6,5 cm. In še vedno danes je to nek standardni člen, ko začnemo razvijati nove baterije, preizkušamo, kako te baterije delujejo znotraj te celice. Se pravi, mi imamo fiksen volumen in potem gledamo, kakšno maso lahko spravimo noter in koliko energije ven dobimo. Morda podava kar te baterije malo naokrog, da si bodo lahko ljudje sami pogledali, torej kaj zdaj podajava vse naokrog? To so litij-ionske, tisto prvo baterijo, ki je v bistvu spominska baterija, prosim, ne se vrne nazaj, ne, ker je res že muzejska vrednost, te dve, če kdo želi, jih lahko tudi obdrži. Ker je v bistvu kitajska proizvodnja, to je veliko na voljo. Ja, in kako je sedaj litij-ionska baterija spremenila naše življenje? Ne? Mislim, da najboljše, tale slika je zelo tako zgovorna. Ne? Najše generacije verjetno se še spomnijo, ko so držale v zrak ne vem, neke geste ali vžigalnike, starejši smo bili bolj punk ali rock orientirani. Danes, ko greš na rock koncert, vidiš samo še mobilne naprave v zraku. No in to je praktično sprememba, ki je povzročena z razvojem baterij. Drugo je nered, ki nam ga povzročajo. Ne? Sigurno ste že imeli problem, kje je moj polnilec, kam ne dam polniti, kdaj bom napolnil, brez baterije bom ostal, ne? Tretje je pa res razvoj, hiter razvoj, ki se danes dogaja, ki je praktično nepredstavljiv in recimo, ki moja hčer reče, kako si pa ti lahko sploh živel brez mobitela. Ampak zakaj pa potrebujemo sedaj boljše akumulatorje? Če vemo, da akumulator dela, nas pač
polnimo, naredimo 100 km, 150 km z avtom, imamo dan, dva uporabe mobitela, par ur neodvisnosti za računalnik, zakaj jih sploh potrebujemo? Lahko bi kar recimo se vozili s takšnimi vozili. A to ste vi? Ja, to je moja slika iz Montreala leta 2010 na dirkališču Jacques Villeneuve, montrealskem tem dirkališču, kjer sem imel priložnost voziti se s 3 kvadratnimi metri solarnih panelov, polepljenih po tem vozilu. Štartal sem mačken po drugi strani, tako da sem začel z ciljno ravnino in na koncu ciljne ravnine je pač hitrost, ki je ta avto razvil, bila dobrih 100 km. Kot zanimivost pa, zakaj rabimo baterije. Ne? Ko sem pa prišel na drugo stran dirkališča, je pa sonce zakrilo en temen oblak. Napetost v voltaža, se pravi napetost v avtomobilu je zelo padla, avto se je upočasnil in samo prosil sem, da bom še prišel nazaj na pit lane, da pustim avto, da mi ga ne bo treba rinti. Zato rabimo praktično baterijo kot nek pomoč, da lahko shranjujemo energijo iz obnovljivih virov. Se pravi, energija iz obnovljivih virov je v bistvu funkcija nekega prostora, je funkcija, časovna funkcija, ponoči sonce ne sije, veter vedno ne piha in tako naprej. Zato je v bistvu potrebna nek umestnik in ta umestnik vsakdo si želi, da je čezdalje močnejši, čim bolj močnejši. Po drugi strani pa imamo tudi viteze na tem področju in en izmed teh je sigurno Elon Musk. Elon Musk je v bistvu kar prodorni možakar, ki odpira nove razsežnosti uporabe baterij. To je neka slikca iz neke spletne strani. ARPA je ameriška agencija, razvojna agencija za primarne raziskave, bazične raziskave in tukaj jih on prosi za tako imenovani Holy Grail Battery ali tako imenovano super baterijo, kot jaz imenujem. Vprašanje pa je, zakaj? Ja, vprašanje je, zakaj in kakšne razsežnosti bi morala imeti taka super baterija? O razsežnostih bomo govorili tekom predavanja. Seveda, zakaj? Eno je to njegova vizija imeti recimo popolnoma neodvisno tovarno za proizvodno baterij, avtomobilo in tako naprej, energijsko neodvisno. Drugo, seveda, so avtomobili, ki jih hoče ponuditi ljudem in 500 km marsikdo reče, 500 km ni dovolj, hočem 800, hočem se odpeljati v Berlin na kavo, ne, in tam polniti. Tako da Tesla ponuja spekter produktov, tudi ta Powerwall je nekako tisto, kar je naša prihodnost, ko bomo shranjevali energijo, ki jo bomo akumulirali čez dan in jo v bistvu pretakali čez noč v avtomobile. Mimo grede, ravno letošnja nekaj tednov stara novica je ravno to, da je Tesla zadel v črno s tem, ko je ponudil nove modele, model 3 za množice na nek način dokaj finančno ugodne, mislim, da približno $35,000, 5 ljudi v avtu pa bi se lahko vozilo približno 340 km daleč, tako da s tem, na tem projektu je trenutno Tesla. Ja, to je vse res, ampak bom pa še povedal moje osebno prepričanje, princip, ki ga ima Tesla, je samo za določen krog. Ni za širšo množico in za širšo množico moramo praktično narediti popolnoma nove koncepte, ki bodo okoljsko sprejemljivi, ki bodo okoljsko vzdržni in ki bodo še cenejši. Ne? Ker $35,000 je sorazmerno velika vsota, vsaj za verjetno 95% populacije na svetu. Ne? Kje pa so še želje po superbateriji, je pa Airbus. Kot nek ekspert na baterijah sem bil povabljen tudi v ekspertno skupino Airbusa in tam so prišli z idejo, tudi na osnovi izračunov, mi potrebujemo baterijo s 1000 vati na kilo. Se pravi, kaj je to? To je v bistvu, če danes ponazorim z današnjim, to je štirikratnik do petkratnik več, kar imamo danes na voljo. Ne? Se pravi, da potrebujemo popolnoma nove koncepte. In ko smo jih vprašali, zakaj pa hočete ravno na baterijo leteti 100 potnikov, 300 km, to je rahlo scary, ne? Na 10 000 metrov se ta avion mora zdvigniti, so rekli,
to je naša skrb, kako bomo to izvedli, mi potrebujemo baterijo. Potem na vprašanje, zakaj pa ne vodik, so lepo podali razliko med vodikovimi vozili in med vozili na baterijami. Vodikova vozila so praktično obljubljena že več desetletij, več kot eno desetletje, baterijska vozila pa napredujejo skoraj iz leta v leto glede dosega in glede zmožnosti. Torej ste se in vi tudi na Kemijskem inštitutu pridružili v iskanju tega svetega grala? No, tako, naj rečem, da to v bistvu upam, da ne bom prej upokojen, ko bo to doseženo. Ne? Torej bi vas lahko klicali vsaj Sir Galahad ali pa Sir Lancelot ali pa karkoli, ne? Ampak dobro, bomo izvedeli to tekom predavanja naprej. Ali ste dosegli oziroma ste na poti iskanja svetega grala? Sedaj bi pa v bistvu šel z neke te zgodovine, bi šel malo bolj v neke detajle, ki so osnovani tudi na naših raziskavah in izhajajo iz našega dela. Začel bom pa s tolo sliko iz leta 2012 v Nature Materials, kjer je kolega Taraskon v bistvu objavil članek in je pokazal, kaj je možno, s katero baterijsko v bistvu prevoziti. Tukaj je on predpostavil, v avtu imamo samo 200 kil baterij, ne 500, kot jih ima Tesla, samo 200. No in vidimo tiska 2012, to so v bistvu začetki ti C0, Zoe in tako naprej. Ti avtomobili so imeli nekje doseg 160 km, če si lepo vozil. Ne? Danes imamo najave že BMW, Renault, da bodo se približali 300 km in to je tako imenovani ta future lithium ion. V bistvu, ampak to je delno je future lithium ion, ker je izboljšana kemija noter, delno je pa tudi inženirski pristopi optimizacija. Seveda hočemo več, hočemo 500 km, hočemo 800 km. No in če z teh izračunov lahko vidite, da nekje 500, več kot 400 do 500 km ponuja litij-žveplova tehnologija in nekje še veliko več pa ponuja tako imenovane litij-zrak baterije, kjer upravljamo praktično katoda, naša pozitivna elektroda je okolica okrog nas, se pravi, da je baterija sestavljena samo iz anode in separatorja. Sedaj pa, kakšne so možnosti naprej? Moderatorka Maja je že v bistvu na začetku povedala, da smo imeli objavo v Science. No in dolgo časa se je verjelo, da litijonska tehnologija state of the art je takšen, kot je danes in samo z inženirskimi pristopi še lahko poboljšamo baterijo in to je to. Se pravi, da lahko pridemo tam nekje 260 vatov na kilo, no, da pa mogoče še razložim, kaj so zdaj te številke. Vatne ure na liter pomenijo, koliko energije mi lahko shranimo v tem volumnu. Vatne ure na kilogram pa pomenijo, koliko energije mi lahko shranimo v tej masi. Oba dva parametra sta zelo pomembna. Prvi parameter je pomemben zaradi tega, ker v avtomobilu veste, da nimate prostora, da hočete imeti še vedno prtljažnik, katerega namečete špeceraj in tako naprej. Drugi parameter je pa zelo pomemben, masni parameter, ne, je pa pomemben z tega, če imate vi preveliko maso, se pravi svinčene akumulatorje, to morate okrog voziti. To požre veliko energije, zato hočemo imeti čim višjo energijo na čim manjšo enoto mase. No in v tem sistemu smo mi pokazali, da so še da je možen napredek in trenutno s tem obstoječim science člankom predvidevamo, da bi lahko na tem konceptu povečali energijsko gostoto tam nekje do 50%. Se pravi, da bi šli čez 300 vatnih ur na kilo. Preden začnem z razlago tega izuma, naj pojasnim, kako delujejo litijonski akumulatori. Tu je enostavna skica, imate pozitivno elektrodo, se pravi pozitivna elektroda, negativna elektroda, veste na tokovnih nosilcih in te zelene pikce, upam, da jih vidite jih, ja, so litijevi ioni. In kaj se sedaj zgodi z litijevimi ioni? Med polnjenjem ti litijevi ioni zapustijo pozitivno elektrodo in interkalirajo med grafitne plasti. Se pravi, vse urinejo med grafitne plasti, med praznenjem pa grejo nazaj v
originalna mesta, se pravi na originalna pozicija v kristalni strukturi nekega litijiranega oksida. In energija je praktično določena, kakšne materiale mi izberemo. Se pravi, energija, ki jo imamo, veste, da je v bistvu ploščina pod to krivuljo. To imenujemo galvanostatska krivulja praznjenja ali polnjenja. In sedaj naša energija, ki je na voljo, je ta ploščina. Kako mi lahko zdaj premaknemo to energijo? Tako da povečamo napetost. Napetost povečamo lahko, bodi si, da izberemo druge elemente, vendar periodni sistem je končen, mogoče nekje na kakem neznanem planetu so še kateri drugi elementi, ki bi lahko omogočili kaj drugega. Lahko pa v bistvu jo raztegnemo po X osi. To je nekako mišljeno, da je težje, ampak bom danes pokazal na dveh primerih, da je tudi to mogoče. Se pravi, če jo hočemo raztegniti po X osi, da imamo večjo kapaciteto, pa potrebujemo več kot en elektron na prehodno kovino, več kot en elektron v bistvu na molekulo, bom rekel, ne na prehodno kovino, in veliko več litija znotraj sistema. Na hitrico bom preletel tale slajd, samo da vam pokažem, v bistvu, kako je določena napetost. Napetost baterije je določena z elektrokemijskim potencialom litija, z litija in elektrokemijskim potencialom prehodne kovine. Vendar prehodna kovina je ponavadi je koordinirana, zdaj gremo mačkim bolj v kemijo, je koordinirana oktaedrično, lahko je tudi tetraedrično. Važno je, da je v bistvu stabilna. In kaj se zgodi, ko mi recimo polnimo baterijo? Ko mi polnimo baterijo, nam preide tale pas elektronov, nam preide pas elektronov v področje kisikovega pasa elektronov, kar pomeni, da lahko tudi kisik postane elektroaktiven. Kar pomeni, da kisik, ko postane, lahko izgubi elektron in ko kisik izgubi elektron in ko v bistvu dva kisika izgubita elektron, hočeta se stabilizirati, jih povleče dokaj skupaj in v bistvu dobimo močno kovalentno vez in tako izgubimo v bistvu kisikovo molekulo ven iz strukture in s tem imamo degradacijo. To se dogaja v vaših baterijah vsak dan, vsaj delamo, vedno delamo nekje na tem področju, ravno na mejnem področju. No in to je recimo en tak primer, kako baterija degradira. To je nek nov material, ki je bil pred parimi leti predlagan kot možen za izboljšanje kapacitete, vendar je ravno zaradi tega, ker je prišlo do delovanja v bistvu kisikove podmreže v strukturi, se je začel v bistvu zgubljati v bistvu struktura in s tem tudi napetost in kapaciteta. Mi smo, ko smo razmišljali in gledali to in poskušali razumeti, smo postavili modelni sistem in to je v bistvu sistem na osnovi litijev, iridijev, oksida. No, če pogledate, tukaj imamo dva litija v strukturi, se pravi, imamo možnost, da povečamo kapaciteto. Imamo iridij, ki je v tetravalentnem stanju, se pravi, oksidacijsko stanje 4+, in imamo dosti kisika. Lepota tega materiala je pa tudi, da je izredno lepo kristaliničen, z dobrim mikroskopom se da veliko videti, v bistvu in tudi zelo prijazen za delo z XRD in tako naprej. Solidno deluje, deluje zelo, mislim, proti tistem, kar sem vam prej pokazal, veliko boljše, čeprav to sistem ni optimiran, ampak ko pridemo na bistvo, bistvo je pa razloženo na te foliji, pa mogoče se vidi se pika, ne? To je originalna struktura in sedaj imate iridijeve atome, ki so modri in imate kisikove atome, ki so rdeči in litijeve atome, ki so zeleni. To je začetno stanje. Ko mi počrpamo del litija ven, se pravi približno 3/4 litija ven, smo opazili s pomočjo rentgenskih praškovnih difraktogramov, nevtronske difrakcije in ostalih metod, da se nam dva kisika rahlo pomakneta skupaj. Kako si to razložiti? Praktično iridij veže kisik, ampak ga veže zelo močno in ne dopusti kisiku, da bi se preveč približala, da bi se ta dva kisikova atoma preveč približala skupaj in da bi v bistvu
ratala molekula in bi jih potegnilo ven iz strukture. Ampak ostaneta še dovolj narazen, ampak tako, da se ohrani struktura. No in tukaj je sedaj ključ tega članka, je ravno to, da smo opazili, da imamo začetno strukturo, kjer imamo in potem to strukturo, ki je v praznem stanju, se pravi, kjer je ven litij izčrpan, se nam lepo pomaknejo. In to je slika, kjer vidite tole iridijo atom, tle noter so kisiki praktično. To nas današnje sodobne naprave, predvsem mikroskopske naprave, nam to omogočijo. In ta zadeva je bila potrjena tudi na treh različnih nivojih. Bila je v bistvu določena najprej z nevtronsko spektroskopijo. Nevtronska spektroskopija je metoda, kjer mi vidimo lahke elemente, litij, vodik, kisik. Potem je bila potrjena še na osnovi teh slik in dodatno še potrjena s pomočjo teoretičnih izračunov, tako imenovane DFT metode. Končni rezultat, zakaj pa bil ta science članek sploh sprejet, pa pride v bistvu pojasnitev, kaj sedaj pa je možno, ker vemo, da iridija ni veliko na svetu, iridija mogoče za kakve vojaške baterije bi bil dober, ni za vsakdanje uporabo. Mi smo na osnovi teh spoznanj smo določili napetost, čez katero baterija ne sme iti, da ne začne izgubljati kisik. In zanimivo je, da ta napetost se zelo sovpada s tisto napetostjo, ki jo poznamo iz vodnih medijev. Vsak dove, da če daš dve elektrode v vodo, bo na eni elektrodi lahko izhajal kisik ali pa na drugi elektrodi bo lahko izhajal vodik, odvisno od pH-ja raztopine. No in tako, to je bilo potem tudi prepričalo urednike in recenzente Science revije, da so nas sprejeli v objavo. Čestitke za objavo. Samo vprašanje, zelo, zelo laično. A to je bil najtežji del tega predavanja, najverjetneje? Ja, to vsekakor ne vidim znanstvenega predavanja brez nekaj dobrega začinjenega poprana zraven. To je bilo zelo, zelo popopravno, zlasti za tiste, ki smo res, res lajki. Če vas takole izovem, še ne vem, kot predstavnica medijev, ki vedno rečem, če nam to razložite res na enostaven način, bi lahko tamle, glede na tale slajd, ki se mu reče povzetek, to najtežjo stvar, ki smo jo zdaj preposlušali in skušali nekako prečrpati skozi naše možgane, res na zelo enostaven način še enkrat povzeli. Ja, čist, mislim, da poskušal sem se spustiti na najbolj enostaven nivo. Zdaj upam, da je vsaj tukaj polovica naravoslovcev, da so me razumeli. No. Ker je, vsakdo ve, da kisik pač te, to vemo že še iz osnovne šole ali oziroma srednje šole, da kovalentna vez je najmočnejša vez. Ionske vezi in v bistvu odvisno od dolžine vezi kovalenca pada oziroma ionsko starašča. Ne? In sedaj, ker mi nismo pustili, da bi preveč kisika prišla skupaj, nismo pustili, da bi ona dva svojo kovalentno vez naredila. V bistvu ste morala ohraniti neko ionsko kovalentno vez z iridijem. No, to je v bistvu za tist še mogoče malo bolj poenostavljeno, ampak neki osnovnošolske, srednjošolske kemije pa potrebno. Pa vendarle moramo imeti oziroma poznati. Hvala lepa, no, da ste se spustili torej še na naš raven. Kakšno pa je bilo potem reakcija v vašem timu? Imate 14 znanstvenikov, ko vam je Science to potrdil. Kako je bilo? Seveda to, ko to zveš, ne bom, rečeš, sanjal sem o tem, ampak nekdo so bile samo sanje. Ne? Sedaj je to realnost. Ne? Sedaj to treba kolegom predstaviti, jih motivirati, da tudi Sloveniji je to možno, da tudi mi to znamo, da nismo nič manj naumni, nič manj zaostali, imamo dobro opremo. Se pravi, samo potrebno je trdno delo. Vaš, če zelo, zelo na enostaven način povzamem, torej vaš doprinos je bil v tem, da ste povečali kapaciteto do zdaj, oziroma teoretično premislili in teoretično dokazali kapaciteto do zdajšnjih litij-ionskih akumulatorjev. Če se je prej reklo, da je meja tukaj, ste vi rekli, ne, meja je lahko še precej naprej. V bistvu smo predstavili mejnik, smo šli čez obzorje in smo postavili novi mejnik za obzorje, ki je sedaj izziv drugim raziskovalcem, da ga premaknejo naprej. Druga tehnologija, po kateri je ljubljanska skupina, ki deluje na baterijah, zelo znana, je tako imenovana litij-žveplova tehnologija.
Žveplo, ga vsi verjetno dobro poznate, bolj poznate še smrad, ki nastaja po kakem pokvarjenem jajcu, to so sulfidi noter. In to je v bistvu kemija, s katero se v našem laboratoriju ukvarja kar skoraj polovica skupine. Ker v bistvu to delo temelji na dveh evropskih projektih, na Eurolis projektu, ta projekt se sedaj izteka in bomo ga septembra uspešno zaključili, in na novem projektu v okviru obzorja 2020, tako imenovanem Helis projektu, oba dva sta koordinirana iz strani Kemijskega inštituta. Samo par besed, kako litij-žveplov akumulator deluje. Litij-žveplov akumulator deluje na drugačnem principu, kot deluje litij-ionski akumulator. V litij-žveplovem akumulatorju imate litijovo anodo, se pravi negativna elektroda je litij, kovinski litij, potem imate katodo, v kateri je žveplo, ampak ker je žveplo izolator, ga moramo zmešati skupaj z sajam, z nekim prevodnikom, se pravi, da v bistvu omogočimo elektronom, da se premikajo. In kot ponavadi v vseh baterijah moramo v bistvu to separirati in namočiti v nekakšen elektrolit. Na tem področju delujemo nekje dobrih 5 let, 6 let in bili smo tudi pionirji na razlagi celotnega mehanizma, kako ta baterija deluje, kako se v bistvu žveplo vemo, da je obroč, kako se to žveplo odpre in kako v bistvu to žveplo potem preide do končne faze, tako imenovane Li2S, ki je trdna faza, ki tako imenovano precipitira, se pravi vse obarja. Po drugi strani pa se zavedamo še veliko slabosti, ki jih ima žveplo, menil sem, da je žveplo izolator, prevodno žvepla, mislim, da je tam nekje 10 na minus 30, se pravi zelo dober izolator. Volumske spremembe, ki nastajajo med delovanjem, tako imenovano samopraznjenje, se pravi nočete videti, zvečer napolnite akumulator, zjutraj zaradi samopraznjenja imate napol praznega. In predvsem polisulfidi, ki so nažalost topni v teh elektrolitih. In kaj se nam dogaja? Mi v bistvu na eni strani imamo žveplo in to žveplo, ko ga mi v bistvu obroč odpremo, dobimo polisulfide, ti se nam raztopijo v elektrolitu in ker imamo koncentracijsko gradient, nam lepo difundirajo do negativne elektrode, kjer veselo kemijsko reagirajo in nič ne prispevajo dela. Ne? Se pravi, da je to totalna popolna izguba. Kakšne so možne rešitve? S tem rešitvam se praktično ukvarjamo v teh dveh evropskih projektih. Možne rešitve so nanostrukturirani materiali, se pravi, da imate nekakšne mini kletke, v katerih zadržite te polisulfide, da vam ne morejo zbežati ven iz pozitivne elektrode. Rešitev je separator, ravno separatorje bom mogoče danes malce več povedal, ne bom se spuščal vse detajle, ki smo jih sedaj naredili, drugače smo lahko tudi do jutri. In potrebna je tudi zaščita litija. No in ko govorimo o separatorju, ko smo začeli delati na separatorju, je praktično v tem dobi bilo zelo čas Nobelove nagrade na grafenu, pač če delaš z grafenom, so ti omogočene tudi publikacije v boljših revijah in tako naprej. No in tudi kolega, ki je dolgo časa bil v Ameriki, imel nekaj izkušenj, tako da nam je pripravil grafenski oksid. Grafit si poznate, to je minca iz navadnih svinčnikov. Če ga oksidirate in eksfolirate, dobite tako rumeno snov in če ga nazaj reducirate, se v bistvu gre nazaj v grafitno barvo. Da vas prepričam, da znamo delati grafenske plasti, je tukaj v bistvu samo ena tem slika grafenske plasti, kjer še tistim laikom, ki ne verjamejo, da je ogljik, ima 6 sosedov, lahko pokažem, da praktično na tej sliki lepo vidite 6 atomov, ki smo jih videli z presevno elektronsko mikroskopijo. Ne? Mogoče se pa vrnem na tisto, kar smo mila govorila. Moj študij je bil tudi v Pragi, kjer pa so imeli v študentskem centru Carbon 5 Club. In zaradi tega, ker je v tistih komunističnih časih, je pa en profesor sveto verjel, da ogljik imamo samo 5 sosedov. Ne? In na spomin tega komunističnega profesora je potem ostal ta Carbon 5. No? Tukaj je zdaj dokaz, da je se motil. Ta grafen smo na to modificirali, smo ga v bistvu fluorirali. Zakaj fluorirali? Hoteli smo narediti hidrofobno plast na površini, tako da bi preprečili difuzijo polisulfidov, ker vemo, da se polisulfidi ne marajo hidrofobnih plasti.
No in odvisno od načina floriranja vidimo, da spreminjamo barvo in popolnoma floriranje pa nas praktično privede do teflona, ki pa vemo, da je bel. In to površino, potem smo ta modificiran, floriran grafenov oksid uporabili kot površino na separatorju in ga umestili v baterijo, kjer v bistvu nam je omogočil naslednje. Koliko sem rekel, zaradi tega, ker je hidrofobna plast, ko pride s polisulfidi blizu, se oni lepo odbijajo in gredo nazaj na katodo. Da je res tako temu, kažejo te krivulje, upam, da jih razumete, zelena krivulja, ki močno pada, je v bistvu navadna plast, navaden separator, črna krivulja, ki je popolnoma na vrhu, je naša najboljša izvedenka tega separatorja. V bistvu samo za menjavo teh plasti smo omogočili, da je ta akumulator boljše začel delovati in s tem znanjem smo potem nadaljevali, tukaj recimo en akumulator, ki je deloval 300 ciklov in smo ga v bistvu tudi poslali v Renault, kjer so ga testirali, ali je primeren za vožnjo po tako imenovanem dynamic stress test, to je v bistvu pospeševanje in zaviranje, ki ga imamo mi z nekim električnim avtomobilom, se pravi vedno, ko pospešujemo, imamo neki puls, ki ga mora baterija dati, ko zaviramo nazaj energijo, shranjujemo v baterijo in potem, ko mirno vozimo in recimo tukaj je dokaz, da ta baterija lahko deluje električnem avtomobilu. Sedaj seveda se nadaljuje ta projekt, potrebno je preveriti varnost, staranje, mnoge takšnih parametrov, ki so še vedno tisti if, ki bo potem potencialno odločil, ali bo ta tehnologija komercialno dosegljiva ali ne. In če bi bila kdaj? Nekatere firme, predvsem Oxis Energy iz Cambridgea, so zelo blizu in lahko rečemo danes. Naš razvoj mogoče 2018 do 2020, odvisno kako dobro nam bo šlo. Potem pa bi rad še se ustavil pri tretji tehnologiji, ki je tudi se razvija v laboratorijih Kemijskega inštituta in to niso baterije na liti zrak, na zračno polarizacijo, temveč so magnezijeve baterije. Če pogledate ta dva elipsoida, sta približno enako, sežeta globoko, se pravi nekje 600-700 vatov na kilogram, se pravi z magnezijem lahko praktično imamo tudi zelo visoke energijske gostote. Zakaj magnezij? Nekateri verjetno veste, da Honda to podpira, te raziskave, to je v bistvu celotni razvoj gre za Hondo in tudi ta roadmap, ki je tukaj gor predstavljen, je bil narejen na začetku za njih. Vidite v bistvu letnica 2020, kjer so postavili, kjer je potrebno pogledati, ali bodo koncentrirali. Zakaj pa magnezij? Bi pa rekel tole. Ne? Litij je izredno neenakomerno porazdeljen na naši sferi. Imamo največja nahranišča na Južni Ameriki, ga je tudi v naši okolici, v naših morjih, vendar je ekonomsko zelo vprašljivo izkoriščanje. Medtem pa, če se pošalim, pa samo naš Donut MG ima dost, da se lahko Slovenci vozimo na magnezijeve baterije. No in da vas, da vam pokažem, da res magnezij deluje, smo že malce pozni, bom tole preskočil, je tukaj dokaz polnilno-praznilnih krivulj in koncepta, ki je trenutno ga Honda sprejela, tudi nam je omogočila, da smo ga publicirali in da ga javno lahko diseminiramo. Je tukaj so celice nekje na dobre 2 volta napetosti trenutno, uporabljamo pa zaenkrat organske spojine kot aktivni elektrodni material in magnezijevo elektrodo kot negativno elektrodo. Še en dodatni sistem pa je, ki pa bo seveda omogočil veliko više energijske gostote, pa je ugradnja magnezija na podoben način, kot se to dogaja v litijevih spojinah, vendar tu pa že prihaja do večjih težav, ker magnezij je divalentni, ima 2 elektrona, ki jih vozi s sabo, ima v bistvu velik naboj in težko ga je zriniti znotraj nekih struktur, kar pomeni kar težavno delo in zaenkrat v bistvu kravžamo naše možgane s temi težavami. Vendar na teh slikah se vidi, da magnezij lahko gre noter, sedaj samo moramo najti način, kako bo šel še lažje noter v kristalne strukture.
In na koncu preidem na tako imenovan za mene Holy Grail battery ali super baterijo, ki res lahko popolnoma spremeni praktično naše življenjske navade, to je pa magnezij žveplo akumulator. Obeh dveh elementov je veliko na obli, dostopna sta, nista nevarna v bistvu in omogočata, če ste bili pozorni na roadmap, omogočata tam nekje 700-800 vatov na kilogramu energije. To je po sedajšnjih predvidevanjih, lahko pa še tudi kaj več. Če bi vas samo takole vprašala, ne, če bi si zamislili da to Holy Grail battery, to super baterijo nekje v prihodnosti, pa da bi dejansko si zdaj lahko z njo napajali, kaj bi to pomenilo za naše vsakdanje življenje? Recimo, bi se še vedno bojevali s temi pomnilniki, polnili svoje baterije, vse posod, kjer bi bilo mogoče, ali bi lahko naši mobilniki veliko, veliko dlje obstali? Če pridemo iz 200 vatnih ur na kilo, kar je trenutno v state of the art v naših mobilnikih na 800 W na kilo, se pravi, da štirikrat več lahko uporabljamo mobitel čez dan, ali ga pa štirikrat dalj uporabljamo. In ravno tako z avtomobilom lahko prevozimo štirikrat daljšo razdaljo. Sedaj, ali pa štirikrat večjo potrato energije imamo, se pravi, da vozimo veliko bolj dinamično. Praktično, verjamem pa, da tudi če damo dobro super baterijo na tržišče, še vedno bodo ljudje hoteli več, ker to je pač v človeku. Ne? In to je tudi recimo Franz Kafka, ki ga pač še iz čeških časov nekako rad citiram, je v bistvu že tiskat rekel, ne, misli že, da si dosegel svoje zmožnosti in glej, pritečejo nove sile, ne? In prav to je življenje. Ne? Če prevedem to sedaj na žargon današnjega predavanja, bom prvo stavil se na teh dveh slajdih. Na prvem je ponazorjena energijska gostota, ki jo danes ves čas operiram. Kako v bistvu se povečevala energijska gostota v časovnem, od te zgodovine, se pravi od Plantea, Gastona Plantea naprej. In vidimo, da imamo v zadnjem času ogromen skok in da tudi predvideva se še rdeča črta, to je želja Department of Energy, da res skoči na 1000 W na kilo. Obstaja pa nevarnost na litijevih baterijah, ne, tale je v bistvu drugi graf prikazuje ceno litijega karbonata v zadnjem desetletju recimo in vidite v zadnje pol leta, leto dvakratnik cena, ne, se pravi, kar se lahko zgodi, da bodo pač, bomo našli dobre litijonske akumulatorje, bodo pa predragi. Zato pač vsem to, kaj noter rečem, pred nami so nova obzorja, ne, s katerimi se skrivajo novi koncepti, eden tak je bil, kot smo ga objavili v reviji Science, in zagotovo bodo ti novi koncepti omogočili mladim generacijam, ki so danes tukaj zbrane, da bodo imeli bolj čista vozila, bolj čisto življenje in da bomo imeli bolj, da bomo nadomestili fosilna goriva. Je to tisti vaš, če bi temu rekla, čisti cilj, vzvod, zakaj delujete v znanosti, zato da bi, tamle vidim, da je tudi vaša družina, da bi vašim otrokom nekako pričarali čistejšo prihodnost? Vsekakor mislim, da se moramo zavedati, da ta planet ni ustvarjen samo za nas, ne, da ga moramo ohraniti še za nadaljne generacije. Mislim, da to ni samo moja želja. Ne. Verjamem, da od vseh nas, prej ste nam postregli z temle verzom oziroma citatom Franca Kafke, on je dejal še nekaj, med drugimi nekje zapisal, da Bog nam je dal lešnike, ampak na nas pa je, da jih stremo, on jih ne bo strl za nas. Tako da, evo, morda, če tudi jaz zaključim s Kafko, to je bilo tole to formalno predavanje gospoda Dominka, doktorja Dominka, ki nam je torej predstavil svoje delo v okviru Kemijskega inštituta, nam tudi približal to objavo v reviji Science, katero so se tudi Slovenci nekako zavihteli med najprodornejše na področju raziskovanja baterij in baterijskih sistemov, tako da s tem bomo formalno zaključili predavanje, preden pridemo na vprašanja, pa dajmo še en velik aplavz torej za današnjega gosta in pa predavatelja.